da bistvo komuniciranja je picture, je slika. In zdaj, veš, veliko govorcev, predvsem ameriških, vedno pridajo gor, pogledajo in rečejo, let's imagine, predstavljajte si. In to je ta zgodba, ne? Ti hočeš pri drugem ne, neko podobo ustvariti, z besedami, z glasom, ampak najprej si pa ti podoba. Zdaj, kako zgledaš? Kakšne, ne, kaj ljudje vidijo? Veš, to, ne, kako boš enmo varjel, ko rekel, jaz sem pa zelo strasten človek. Ne, ne moreš, ne, se pravi, neki je skregano, se pravi, oči vidijo neki, ušesa slišijo neki drugega in tukaj, brez izjeme, vedno verjamemo oči. Vedno. Kaj postavljaš na prvo mesto? Na prvo mesto je samo 7% postavilo, kaj govoriš, logos, ne, kot temu rečemo, ne, vsebino. 38 je postavilo to, kar si rekla za Lotriča, na prvo mesto. Se pravi, glas, način govorjenja, podajanja in vse to. In tistih 55 vse to, kar vidijo. Se pravi, slika je zmagala. In to, kot vemo tudi, se pravi, za tega je tudi zmagala televizija nad radijem. In pustimo to naprej, ne, kaj vse to potegne. Ampak jaz imam eno drugo. To ne pomeni, da če ti neumnosti govoril, pa če boš dobro zgledal, ne, da si jo dobro zvozil. Ne. Ne gre. Ne gre.